Spoštovano občinstvo, dragi ljubitelice in ljubitelji slovenskega nogometa, dober večer in prav lep pozdrav z koprske Bonifike. Pred nami je derbi 14. kroga prve lige Telemach. Pomerila se bosta Koper, ki je trenutno na prvem mestu, in Olimpija na tretjem in ima 4 točke zaostanka za nocojšnjimi gostitelji. V konici napada seveda visoki Marko Futač, ki meri višino kar 197 cm. Zilkič pred vrata, Nukič in potem Prečka. Prečka brez zadetka, izjemno močan strel. Ga ni uspel zaustaviti, dobra podaja Futača, pa potem je razčistil Bručič. Le za trenutek Zilkič. Jelšnik ima močan strel daleč. Zilkič se je odločil zdaj za strel in 1-0. Kakšen strel Zilkiča! Krasen zadetek reprezentanta Bosne in Hercegovine. Olimpija vodi, torej na Bonifiki. Prekrasen zadetek Almedina Zilkiča, njegov 6. gol v prvenstvu. Dejal sem pred nekaj trenutki, da se mi zdi Zilkič nocoj izjemno razpoložen za igro. Takole podaja Jelšnika in potem je Zilkič meril dovolj natančno. Imel je morda celo preveč prostora, Koprčani niso bili najbolj agresivni, to pa je Bručič. Nevarna podaja Bručiča pred vrata. Ostaja 0-1. Bešir. Dobro ga spremlja Crno Markovič. Bešir pred vrata, pa potem strel Barišiča in Olimpija se je rešila. Prejšnjo akcijo Jelšnik bo izvedel tale prosti strel. Jelšnik, to je žoga seveda v kazenski prostor. Do strela Milovič in zanesljivo Golubovič. Tudi za Olimpijo v sezoni 2010-2011. Vošnjak, dobra podaja, sodnik pušča prednost. To je zdaj priložnost za Koper. Toda spet se je izkazal po tej podaji Kolja. Nejc Vidmar, odbitka, Barišič dobro pokrit danes pravzaprav konstantno. Še enkrat Barišič do žoge, lepa finta, tokrat Barišiča in brani Vidmar. Na zadnjih 6 tekmah Olimpija na Bonifiki nepremagana, v tem obdobju 4 zmage in 2 remija. Zilkič, tu je priložnost, Zilkič ostaja 0-1. Kakšna priložnost za Olimpijo. Zilkič, Nukič se ponuja, Zilkič samostojno akcijo. Koprčani v bloku in potem strel Aldairja, žoga je švignila mimo. Mirno igrajo Ljubljančani. Ne bodo brezglavo napadali, kot kaže Pavlović. Pavlović v sredino. Nukič do strela, toda žoga mimo vrat Goluboviča. Celo našel je Aldairja, spodrsnilo je tam Bručiču. Aldair v sredino, tu je zdaj priložnost za Kapuna. Kapun mimo vrat, ostaja 0-1. Je odigral znova dovolj pametno. Pa Pavlović, Nukič. Odlična akcija Olimpije, ali bo to zdaj 2-0? Zgrešil je Nukič. Barišič je recimo nevarno sprožil na začetku drugega polčasa. No, zdaj strel Kolja. V moji družbi je domači trener Zoran Zeljković. Kaj reče ob takšnem porazu? Podjeten začetek v drugem polčasu, bili ste nevarnejši, preigrali ste si kar nekaj lepih priložnosti, vendar na koncu vam je, kot kaže, malce zmanjkalo sreče. Ja, na koncu Olimpija zasluženo zmagala, oni so dali gol, mi nismo. Imeli smo nekih par situacij, ki bi lahko bolje, nismo, gremo naprej. Lahko bi dejali, da je za vaš današnji poraz kriv zgolj dobro odmerjen strel od daleč. Ja, dobro, sigurno ni lahko dati gol, sploh če se nasprotnik brani tako nizko, in ena Olimpija, ki ima ogromno kvalitete, ampak ne glede na to, se pravim, neki smo si preigrali par situacij, ki bi lahko bolje, pač nismo, in Olimpija zasluženo slavi. Naslednji teden še ena težka tekma, in sicer proti Mariboru. Glede na to, da se je Olimpija približala na zgolj točko zaostanka, ali to morda za vas predstavlja kakšen
V bistvu šok, no. Ne, gledajte, zavedamo se, da je dolga pot do konca. Mi bomo v Mariboru razmišljali po sredi, imamo še pokal, vedno govorim, da je čez pokal najkrajša pot do Evrope, do našega cilja. Šli bomo tako kot naprej iz tekme v tekmo in bomo videli, kam nas bo to pripeljalo. Ja, tokrat zopet gostujočega kapetana Timija Maksa Elšnika. Podobna tekma kot teden dni nazaj, branili ste se krčevito v drugem polčasu, vendar na koncu lahko rečemo, da je zmagala borbenost. Ja, res, Koper je šel res izjemno v drug polčas. So kakovostna ekipa, ima res dobre posameznike, zato so tudi na prvem mestu. Ampak mi smo pokazali karakter, od prvega do zadnjega smo branili to nulo od zadaj in to nam je na koncu dalo zmago. Po drugi strani smo pa spet imeli prej dobrih 20 minut, 10, da bi prej rešili tekmo, da bi zadeli ta drug zadetek, par priložnosti, ampak ni šlo v gol. Ampak ja, mislim, da je danes res zmagala borbenost in karakter in tako mislim, da se na dolgi rok tudi dobiva prvenstvo, ko nimaš dobrega dne, da obraniš rezultat in da dobiš 3 pike. Druga minimalna zmaga pod novim trenerjem, naslednji teden tekma proti Bravu, zagotovo so obeti za naprej kar pozitivni. Pa ja, zdaj smo z novim trenerjem v nizu 2 zmag, definitivno je treba to nadaljevati, ampak čaka še nas enkrat s Koprom sred tedna v pokalu, še ena težka tekma doma in zdaj prvo se bomo fokusirali na tisto.